Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Po polovici rednega dela prvenstva je ni več ekipe, ki bi se lahko pohvalila, da parketa še ni zapustila sklonjene glave. Oplast je namreč na tolminskih tleh premagal Kozle, zato pa v drugi ligi Gorica nadaljuje s polnim izkupičkom, o tem nekoliko kasneje najprej rezultati prve lige. 7-6 je bil torej izid med Oplastom in Dobovcem pivovarno Kozel. Videli smo dve zmagi na gostovanju s 5-2. Litija je premagala Benedikt avtodele Žavš, Sevnica pa se je po zaostanku vrnila in ugnala Ivančno Gorico. 4-3 se je končala tekma na Škofijah, slavili so domačini. Litija ima na lestvici 2 točke naskoka pred Oplastom, ki ima 1 prednosti pred Bronxem. Prva tretjina lestvice je zelo zgoščena. Kozli imajo 14 točk, 1 manj pa Future Net Maribor. Na to sledi Luknja, v spodnjem delu pa so najvišje Sevničani, 6 točk ima Siliko Rempower, 3 Benedikt, nobene pa še Ivančna Gorica. V drugoligaški konkurenci se je igral 5. krog. Velike Lašče so zabeležile edino zmago v gosteh, za gol so bile boljše od Keblja. Hiša Dareli Ptuj je premagala 4-2 Tomaš Šicbar. Vodilna Gorica ne popušča, novinec Ekstrem iz mesta Vrtnic odhaja 4 goli v mreži. Pravi ognjemet zadetkov pa so videli v Škofji Loki, kjer je Stripi na koncu zmagal z 8-5. Dlan Logatec je s 5 goli odpravil Miklavš TBS Team 24. Gorica ima na vrhu lestvice polni skupiček, pri 12 točkah sta Stripi in Velike Lašče. Ekstrem kljub porazu ostaja visoko, Dlan Logatec in Hiša Darili Ptuj sta prišla do svoje druge zmage. V primerjavi s prejšnjim tednom pozicije izgubljajo Kebal, Mlenše in Tomaš Šicbar. Zadnji je Miklavš TBS Team 24. Pregled začenjamo na zaostali tekmi 6. kroga. Novinec je odšel na gostovanje k državnemu prvaku. Zasedba pod vodstvom trenerja Gačnika se je dobro držala. Čeprav so prvi gol prejeli že v 5. minuti po akciji Horvata, so uspeli hitro izenačiti. Strelec je bil Ostanek. Matan je v 13. in 17. minuti premagal sicer kar dobro razpoloženega rezervnega vratarja Ivančne Gorice Kuharja in na ta način so se gostitelji oddaljili na nekoliko bolj varno razdaljo. Ko je Gačnik v 33. minuti preusmeril žogo v svojo mrežo, je bilo že nekoliko bolj jasno, da novinci ne bodo pripravili presenečenja, potem pa je v isti minuti zadeval še kapetan Jandrič. V izdihljajih tekme Glavan postavlja končni rezultat 5-2. Vsekakor smo zadovoljni z novimi 3 točkami. Naš cilj je, da poskušamo vsako tekmo še malo dodati v naši igri. Uspelo nam je obraniti domačo dvorano, tako da letos tekme tukaj še v domačem prvenstvu nismo zgubili. Vse delamo na tem, da bomo tudi v naslednjih tekmah konkurenčni. Seveda zdaj v petek tekme nimamo. Ker je torej za nas prosto, tako naslednji teden v petek pa gremo še na težko gostovanje na Vrhniku. Tudi tam, v vsakem primeru, podobno kot prejšnjo kolo v Sevnici, iskali 3 točke in nekje da držimo potem priključek z vrhom. Po tisti tekmi bo pa takoj potem sledil že tisti drugi del prvenstva, ko pa nam pravzaprav sledijo vsi derbi z Dobovcem, Litijo in pa Oplastom takoj v nizu. Imeli ste kar težak teden za seboj, kako se spoprijemate s tako velikim številom tekem in pravzaprav lahko rečemo, da v primerjavi z ostalimi odigrate več tekem? Ja, res je, tudi Liga prvako je pustila na igralcih, bom rekli, kar nekaj poškod, imamo kar nekaj problemov s tem vseeno, niso profesionalci, niso navajeni igrati 3 tako težkih tekem v 4 dneh. To se je rezultiralo na neki utrujenosti in na moče določenih poškodbah že v prejšnjem tednu. Vseeno pa nam je uspelo ohraniti neko pozitivno tendenco in energijo v igri in smo zdaj te 2 prvenstvene tekme, se pravi, osvojili te želene, vse 3 točke v obeh tekmah. Smo pa že z mislimi, kot sem prej omenil, obrnjeni naprej in
sigurno na vrhniku, ne gremo z belo zastavo, ampak bomo iskali tudi tam svoje priložnosti in če bi še nam uspelo tam zmagati, bi pa potem res nekje ujeli ta vrh in se potem v vse tiste derbi tekme, kot sem jih prej omenil, podali z nekim pravo energijo in tudi tam potem poskušali iskati svoje priložnosti. Oni so le tuk let igrali v prvi ligi, mi smo mlada ekipa, ko je leta šele prišla v prvo ligo in mislim, da je največ so tukaj pokazali izkušnje, da smo danes današnji tekmo izgubili. Danes smo igrali zelo, zelo dobro glede na našo igro, kjer smo kazali do sedaj do sedmega kroga. Drugač pa to, da prihit dobimo en gol en za drugim in se potem nekak nas to pobere, da ne moramo tekmo mirno pripeljati do konca ali pa v našo korist, da bi mogoče dobili kako točko tudi mi. Kako zdaj gledate za naprej? Ja, zdaj imamo derbi v petek proti Sevnici. To bo en, mislim, da en večji derbi v futsal ligi. Smo le tudi neki fanti, ko smo prišli v Ivančno iz Sevnice, tako da bo to še večji motiv in gremo po pike tam, kjer jih lahko dobimo. Pa si poglejmo, kako je bilo na tem derbiju. Ivančna Gorica je začela kot še nikoli v prvenstvu. Bili so čvrstejši v duelih in po golih Pešca, enega od nekdanjih članov Sevnice, ter Glavana v 8. minuti so imeli dvojno prednost. Sevničani so v slabem prvem polčasu vendarle prišli do gola priključka, napako zadnje linije je s pridom izkoristil Martič. Nadaljevanje je bilo bolj po godu čete trenerja Jonteza, Ivančni Gorici je začelo zmanjkovati sape, gostje pa so znali cinično izkoristiti ponujene priložnosti. Račič je tako z levico premagal Kuharja, 9 minut kasneje je bil s podobne razdalje uspešen še Škorič. 33. minuta pa je prinesla zadetek Grnca. To je v zadnji minuti Račič zadel prazen gol preko celega igrišča. Sevnica je tako po petih zelo sušnih kolih le prišla do polnega izkupička. Naslednje minute bomo namenili drugoligaški konkurenci. Posnetke imamo iz treh prizorišč. Najprej se pomudimo v Novi Gorici. Domači gledalci so bili prvič na nogah v 7. minuti. Veteran Sukanović je prvič ukanil nasprotnikovega vratarja. Gorica je počasi, a vztrajno trla nasprotnike ekstrema. Podvojitev prednosti je sledila 8 minut kasneje. Zadeval pa je lanskoletni prvi strelec modro-belih Batistič. V 30. minuti je svoj delež dodal še Goranović, ki si je po dveh golih proti Stripiju vzel dve tekmi strelskega premora. V zadnji minuti pa se je v statistiko strelcev upisal še Kikl. Prve tri gole srečanja na Ptuju med domačo zasedbo Hišo Daril Ptuj in Tomaš Šicbarom so zaznamovale prekinitve. Uvodoma so kurenti zadeli z prostega strela. Potem pa je bilo treba čakati vse do nadaljevanja, da smo videli podvojitev prednosti. Pihler je bil natančen 6 metrov. Za lanskoletne prvoligaše je nato 12 minut pred koncem rezultate znižal Matjašič, tudi ta akcija se je začela s prostim strelom. Gostje so začeli z vratarjem v polju, kar pa se jim ni najbolje posrečilo. Murko jih je kaznoval z golom v 33. minuti. A niso dvigovali bele zastave, tako je Kociper dal še 2 minuti pred koncem upanja, kajti v 38. minuti je bilo le 3-2 za domačo ekipo. Končnica pa se je odvila po željah Ptujčanov. Za potrditev zmage je gol dosegel Zupanič. Danes smo mi zmagali končno v enakovredni igri. Lahko bi se tekma obrnila tudi v drugo stran.
ampak na koncu smo pokazali karakter. Z igro pa danes nisem bil preveč zadovoljni. Smo mi prejšnja kola boljše igrali, pa smo stali praznih rok, spravi smo šli brez točk. Zadnjega gostovanja v Škofji Loki so Mlinša odnesle točko, pred dvema sezonama pa je moštvo Zagorja v drugem krogu celo premagalo Stripi. To pot je padlo rekordno število zadetkov na dvoboju obeh ekip. Videli smo že trojno prednost Stripija, ki je hitro pokazal, kdo bo gospodar. V šesti minuti je bilo torej 3-0, dvakrat je zadel Tavčar, enkrat pa Šturem. Obetala se je lahka zmaga, a tako kot so gostitelji hitro dosegli 3 gole, so jih tudi Mlinše. 8 minut so potrebovali, da so rezultat ponovno postavili na izhodišče. Serija 3 golov se je nato nadaljevala na prelomu polčasov, še v prvem je Bešter peljal svojo prednost, do rezultata 6-3 pa smo prišli po golih Jamnika in Tušarja. Klančišar je poskusil še zadnjič vrniti ekipo trenerja Teska v igro, a potem je sledil rdeči karton Džombiča in Stripi je z dodatnima 2 goloma znova zbežal. Pet minut pred koncem smo videli še zadnji, 13. gol na tekmi dosegel Gaje Dolinšek. Horvatov Stripi tako še ne pozna poraza. V zadnjem krogu je Bronx padel na lestvici, a le zato, ker so počivali v takšni formi, 5 zaporednih zmag Primorci že nekaj časa niso bili. Po prodoru Zajca je bil Klinc na pravem mestu, vratar Berzelak pa je bil prehiter tudi za naše kamere. Siliko in Bronx sta prvi polčas zaključila pri rezultatu 1-1. Serija 2 minut je bila v nadaljevanju usodna za ekipo z Vrhnike. Od 28. do 30. minute so Škofjoti namreč 3-krat zadeli preko Radiškoviča, Klinca ter Zajca. Obetalo se je mirnih 10 minut, a so se Bronxi na koncu še pošteno tresli. Tušar je premagal Mordeja z 10 metrov, nekaj sekund kasneje pa še zabijal pod prečko. Tokrat se je vseeno išlo v prid Primorcev. Dobro, tekma je bila zelo težka, bomo rekli. Na začetku smo povedali za 1-0. In kasneje so gosti preko srečnega gola izenačili in nam zelo otežili naš položaj, bili smo na letu, ampak potem po polčasu smo mi strnili svoje vrste, dogovorili smo se, kaj bomo odigrali, pritisnili malo više, dosegli neke lahkih zadetkov in prišli na rezultat 4-1. Potem pa smo na našo žalost, nezbranost in napake naredili 6. prekršek in prišlo je do 10-metrovke zadeta. Tako je zatem pa prejeli še 1 gol in tekma je bila v zadnjih pol minute zelo napeta. In
nismo sploh vedeli, kaj se bo zgodilo, nepričakovano. Moram pa reči, da smo odigrali eno od boljših tekem v zadnje čase. Bom rekel, če primerjamo prejšnje tekme in današnje, eno vrhunsko tekmo, ampak samo 37 minut. 3 minute je bilo črnih za nas, 3 neumnosti, kardinalne napake smo naredili. Nasprotno, kot je Bronč to izkoristil, da žogo pripelje v gol. To je danes bilo škoda. Žal mi je fanto, žal mi je vsega. Trudijo se, dajo vse od sebe, na koncu pa tako izgubimo, ne imamo. Ker se tiče prvega polčasa, zelo enakovredno srečanje. Gosti so igrali zelo taktično dobro, presenetili so nas v obrambi, moram biti pošten. Tudi nam igra nekako ni stekla, kljub nekaterim priložnostim. Drugi polčas pa smo z agresivno igro nekako stopili na žogo, bili smo močnejši v duelih in imeli kar nekaj priložnosti. To se je poznalo tudi v tisti seriji 5 do 7 minut, kjer smo dvakrat ali celo trikrat zadeli. In nekako tekmo imeli pod kontrolo, saj tako smo razmišljali. In nekako ste videli, da kaj se lahko zgodi v futsalu. Minuto do konca imam jaz 100% priložnost, zadenem prečko in v pol minute prejmemo 2 prepoceni zadetka, malo odbitek en strelo daleč in na koncu trepetaš, 25 sekund do konca še za vse 3 točke, ki če pogledamo, minuto do konca je bilo že davno rešeno. Oplast se bo za nekaj časa preselil v Tolminsko dvorano. Svojo serijo gostovanj so začeli proti Dobovcu pivovarni Kozel. Kristjan Čujec se je po dolgih letih v klubskem dresu vrnil v Tolmin. Krabanje je bil avtor prvih 2 golov. Uvodoma je Puškarja premagal po akciji široka, nato še s prostega strela. Kozli pa se z odgovorom niso pustili dolgo čakati. Izkoristili so drobne napake v obrambi rdečih in hitro nanizali 3 gole ter prišli v vodstvo. V končnici prvega dela in nadaljevanju drugega je Širok z 2 goloma znova peljal v prednost Oplast, sledilo pa je še ponovno izenačenje Majiča. Prišle so minute odločitve. Krvanja je dal minimalno prednost Oplastu, potem pa Brško neodločilna 2 gola domačih, oba je vknjižil mladinski reprezentant Koren. Kozli, ki so to pot igrali brez kapetana Mordeja, so v zadnjih 10 minutah res zadeli še 2-krat. V obeh primerih je bil uspešen Grbič, a je bilo premalo za zmago. V Posočju na medsebojnih tekmah Oplast proti Dobovcu ostaja neporažen od aprila 2015. Super tekma, polno golov, nekaj za gledalce po dolgom času, veliko se jih je zbralo. Mislim, da to privablja, taka tekma privablja gledalce na tribune. Oni imajo vrhunske posameznike, mi imamo vrhunsko ekipo z 3 mladinskimi reprezentanti. Dobro smo se, odlično smo se borili proti njim. Mislim, da jih je na koncu tudi že malo zmanjkalo. Lahko bi se obrnil
tekma tudi njihovo koristna, ampak jaz mislim, da smo se zasluženo zmagali danes. Mislim, da je njihova večja želja odločila tekmo. Mi nekako, ko smo slabo začeli, ni bilo tisto pravo, kakor prejšnji teden. Tako da, ne vem, mislim, da na koncu je želja tista je prevladala. Ja, lepo se je bilo vrniti, no, zdaj še lepše bilo, če bi zmagal, ampak vseeno, lepo se je vrniti tam, kjer se je vse začelo. In upam, da se bom še vrnil, tako kot domači igralec. Prava prvenstvena tekma, derbi, vsak mu pomenil besede. Ne vem, mi smo se dobro pripravljeni na to tekmo, moram reči. Vedeli smo, da bo težka, da imajo ogromno kvalitete, ki je težko zaustaviti. Ne vem, tekmo smo dobro začeli, povedli, potem pa dobili z naših lastnih napak dva neumna gola. Dobro, vse je toliko kvalitetno, da to kaznuje. Ne vem, mogoče je res danes odločila večja želja mogoče, oziroma moram priznati, da se je Dobovcu poznalo. Imeli so kratko klop, poznalo se, da ni bilo roka, vendar vseeno, Dobovca ne premagaš vsak dan. Mislim, da smo si zasluženo prigarali tele tri točke. Ne smemo pa poleteti, ogromno je bilo še napak, ki jih moramo popraviti za naprej. Ne vem, približujo se nam težke tekme in če hočemo biti pravi v pravih momentih, kar še ni zdaj, kar je čez dober mesec ali pa čez mesec, moramo samo delati in pač samo zavestjo, kar mislim, da smo danes dobili, da če smo pravi, da lahko igramo z vsakim, moramo tako nadaljevati in to je to. Litijani so se tokrat naučili na napakah, ko so zadnjič igrali v Benediktu, so namreč odnesli le točko, to pot je bil izplen popoln. V prvem polčasu sicer superpokalni prvaki niso pokazali vsega, tudi po zaslugi razbranjenega Lovrenčiča. Ilić je v 8. minuti izkoristil prazen prostor in dosegel svoj 5. gol v letošnji sezoni. 7 minut kasneje je vodstvo podvojil Duščak in tu je bilo vse v prvem polčasu. Litijani so nato v 26. minuti zbežali na 3 zadetke prednosti. Potrošili nekoliko manj moči in pilili igro z vratarjem, so Severja poslali na klop, vendar jih je prav ležernost v obrambi stala prvega gola Benedikta. V litijskih vrstah je bil sicer razigran Fetič, v 31. minuti je takole z desne strani matiral Lovrenčiča, Benedikt letos še ni našel pravega tempa. Letošnji novinec Vindiš je kljub temu teoretično odprl tekmo, 6 minut pred koncem je Benedikt imel 2 zadetka za ostanka. A nato je zopet Fetič uprizoril samostojno akcijo in jo zaključil svojim 13. zadetkom sezone. Za Rokom Mordejem je tako drugi strelec prve slovenske futsal lige. Poglejmo si, kdo si je prislužil mesto v naši najboljši postavi tedna. Morda boste rekli, da je prejel kar 6 zadetkov, a brez Igorja Bratiča Oblast zagotovo ne bi dobil derbija z Dobovcem pivovarno Kozel. Ob ključnih trenutkih je svoje naredila tudi Sreča, skupaj pa je zaustavil 18 strelov na svoja vrata. Kot nož skozi maslo je Alen Fetič prodiral mimo igralcev Benedikta. Slovenski reprezentant je v dobri formi, večino časa preživi na parketu, pri Litiji pa ima letos vlogo organizatorja iz ozadja. A kljub temu ima tudi zavidljiv strelski izkupiček. Naj takšna forma kar še traja do evropskega prvenstva. Bil je na parketu pri 6 od skupno 7 zadetkov Oblasta proti Dobovcu v pivovarni Kozel. Anže Širok je eden glavnih krivcev, da so Kozli doživeli svoj prvi poraz v sezoni. Za nameček je zabil še 2 gola svojemu reprezentančnemu soigralcu Damirju Puškarju.
Čeprav ni uspel v mrežo pospraviti strela z 10 metrov, je Tine Krvanja s 3 zadetki dodal je tudi podajo in to ravno takrat, ko se je tekma lomila, junak tolminskega obračuna. Za fizično močnejše in više nasprotnike je bil kot tečna osa, vedno tam, kjer si ga niso želeli. Zaključimo pa s prijetnim presenečenjem. Zanj je to prva sezona med elito. Mladenič Bronxa Nick Klintz se ne bo ravno pohvalil, da dosega eurogole, a vedno je tam, kjer je treba. Proti Siliku je z bližine v mrežo pospravil 2 žogi, dodal pa je tudi 1 podajo, igralec, na katerega bomo morali v prihodnosti biti še kako pazljivi. Poglejmo si razpored tekem prihodnjega vikenda. 9. krog se igra v prvi ligi. V Sevnico pride Benedikt Avtodelič Auš, derbi bo v Litiji, igrata domačin in Oblast. Future Net Maribor po krogu počitka odhaja na Vrhniko, Bronxi pa na nov preizkus zrelosti v Rogaško Slatino. 6. krog se igra v drugi ligi, Tomaž Šic Bar v svoji dvorani pričakuje Kebel, Gorica bo znova doma, tokrat na gostovanje prihaja Dlan Logatec. Stripi bo meril moči s hišo Daril Ptuj, Mlinše pa proti Miklavž TBS Team 24. V tem krogu je na sporedu še tekma velikih lašč in ekstrema, a bo srečanje odigrano šele sredi novembra. Prihodnji teden bo sicer zelo pester, saj slovenska selekcija v 17. pod četrtku išče preboj na mladinske olimpijske igre, kako so se odrezali naši, pa bomo videli v naslednji oddaji. Tu pa je vse za ta teden, družbo sem vam delal Marko Premrl, do naslednjič, lepo pozdravljeni.